Lep pozdrav, spoštovane gledalke, cenjeni gledalci, ljubiteljice in ljubitelji tretje slovenske nogometne lige. Pred nami je velik koroški derbi že. V drugem krogu se bosta med seboj pomerila domači Dravograd in pa gostje iz Preval Korotan. Je na teh koroških derbih vedno znova zanimivo do zadnjega sodnikovega žvižga. Z dobro obrambno reakcijo se je izkazal Leskovec. Na strelce je namestil številko 14, Pešl. Akcija Korotana, ko je bilo to odigrano strani gostujoče zasedbe. Kuzma v samostojni akciji, Kuzma. Tri plac, fino, neverjetno. Kopečnik se je odločil za strel, nevarno je bilo, vendarle. Za nekaj centimetrov je žoga zgrešila cilj. Gost je bil vsekakor nekako radi umirili to hitro igro Dravograda, triplat je lepo našel v priložnosti, kakšna priložnost je to bila za Plesca. Triplat lepo na desno stran proti Zavološku, Zavološek na drugo vratnico. En podatek, s katerim pa se pri Dravogradu ravno ne morejo pohvaliti, kar se tiče lansko letne drugoligaške sezone. Od 5. do 11. kroga so doživeli kar 7 zaporednih porazov. V tem času so tudi doživeli enega izmed višjih v ligi. Stefanović med tem vrača Pečnik, ena proti nič. Nejc Pečnik po asistenci kapetana Stefanovića. In to je tisto, kdor ne da dobi, bi lahko rekli. V lanskoletni drugoligaški sezoni si je kar 5790 ljudi, od tega 3680, med tem še ena nevarna situacija pred vrati gostov, nevarno je bilo in 2-0 vodstvo Dravograda, tokrat pa se je med strelce opisal številko 18 Obretan in Dravograjčani vodijo z 2-0. Seveda Grega Triplat je danes že večkrat dokazal, da gre za res izjemno kvalitetnega nogometaša. Paradiš lepo proti Kuzmi, prečka! Izjemna priložnost za goste. Grešovnik nisi uspel zaostaviti. Pečnik znova najvišji v skoku. Še ena priložnost za domače in splavale po vodi. V priložnosti se je znašel številko 14 Paradiš. Te tekme so vedno nepredvidljive, odločajo malenkosti, kot so videli tudi danes. Mogoče so gostje celo imeli nekaj več priložnosti, ampak na koncu žal takšen je fuzbal in se je nogomet in se je obrnil naš prid. Mislim, da smo si dosti več zaslužili, ko smo dobili, ampak tak je nogomet. Igra se za gole, gola nismo dali, prvem pol času smo imeli res situacije za gol, 2-3 lepe, ampak nismo skoristili. Enostavno danes ni bil naš dan, ni šla žoga v gol.